a detektivi traže i traže. Novine pišu o njoj, a detektivi traže i traže. Pazite, ljudi, ona je tu. Damin Gambit otvara Anja Rupel. Ko je zgazio tu gospođu Mjesec, Anja? Jesmo to već krenule. Jesmo. Tko je zgazio gospođu Mjesec? Pa ne znam tko je zgazio gospođu Mjesec. Noć je zgazila. Zdaj govorim pa to... Kad je riječ o pjesmama, onda govorite, ne govorite slovenčino? Ne govorimo slovensko. Ne, ker je naslov skladbe pač srbo-hrvaški pozaprav. Takrat smo vsi prepevali. Svi su prijevodi bili zapravo, prepjevi su bili na srpsko-hrvatskom tada. Ja, i u šuli smo se učili srbo-hrvaščino. Da, tako se to zvalo tad, jel da? Ko je zgazio? Je li bila zgažena uopće ili to bio... Ne, to je... Obstaja neka zgodba okoli tega. Jaz sem namreč v tistem času sama po noči hodila domov, kar zdaj ne bi, niti slučajno. Zdaj bi mi bilo strah, takrat me ni bilo. Dobivali smo se trikrat na teden v znani takrat diskoteki Turist in potem tam okrog 2-3 zjutraj sem šla domov. In domov sem šla po bližnici čez tunel pod Ljubljanskim gradom, ki je zdaj sicer prenovljen, takrat je bil pa tako zelo zapuščen, fajn je smrdel not po izpušnih plinih. Jaz mislim, da sem vsakič, ko sem prišla ven na drugi strani, bila malo... Opijena. Ja, zadeta od plina. Ne od toga, što so diskoteci popili? Ne, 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 nisem sploh pila alkohola. In v tem tunelu je tako fajn odmeval in jaz sem si ves čas prepevala, verjetno tudi zato, ker me je bilo mogoče malo strah po noči in tam je nastal ta tekst. Bila je noč, bil je tisti tunel. In to je vaš tekst? To je moj tekst, ja, jaz sem sama šla domov, in ne vem, ni bilo lune na nebu, ni bilo gospođe Mjesec na nebu in ne vem. Koja bi bila dobra suputnica mladoj Anji na putu do doma. To je jedina pjesma koju ste kao pjevačica video seksa napisali ili ih ima još? Ne. Govorimo sad o razdoblju video seksa. Ja, govorimo o video seksu. Nisem bila prav zelo produktivna. Zdaj se mi je, da znajo fantje več, oni so bili bolj tako kreativni kot ženski del, kot jaz in Nina. Tako da nisem prilik tekstov napisala. Napisala sem tega, pa napisala sem potem pri zadnji plošči, se pravi kasneje tam v 90-ih, Ljubim sovraži, Čovnič imam... Znači nije jedina, ipak ne ima. Ne, ni jedina, ni pa... Čeprav v tistem času... Ko smo funkcionirali kot band, smo vse delali kot band. Se pravi, da tudi podpisani smo bili vedno pod skladbe Videoseks. Da, tu osjećam jednu ogradu. Dok smo radili kao band, nismo band. Ja. Ali toj ogradi nećemo na početku. Idemo onim lijepim trenucima, jel da? Ja. Pa kako je moguće da jedna, zapravo još djevojčica od 16 godina, odgojena u finoj, klasično glazbenoj obitelji. Ljubljanski držini. Da, obitelji Rupel. Počne pjevati u nečem što nema veze sa njezinom flaom koju je ona do duše nastavila. Tih 10 godina jeste završili i nižu i srednju glazbenu. I kre oca glazbenika, odmah pojasnimo i nećemo pričati o stricu s kojim se onako Anja rijetko viđa, bivšem šefu diplomacije, nama omiljenom Dimitriju Rupelu. To je dakle stric, otac je bio glazbenik. Je še vedno glazbenik, sicer zdaj je že v penziji, ampak še vedno uči in še vedno
vsak dan vadi po 2 ure flaut. Verjetno mu to je prišlo v kri, no, on še vedno in poučuje na Akademiji za glasbo. Ja, zelo slučajno. Mislim, čeprav jaz ne verjamem pravzaprav v te slučaje, jaz mislim, da je tako mi bilo namenjeno in da je taka bila moja sudbina, recimo, ne? Da sem jaz sem prej prepevala od 3. leta, imam doma spravljene posnetke iz vrtca. Kor me je dedek snemal na un kolut, sem že pela pesmice. In potem v osnovni šoli sem prepevala v pevskem zboru, ves čas. V srednji šoli pravzaprav nisem pela, razen doma v kopalnici, tako na kakšnih žurih, ko je kdo prijel kitaro, sem jaz vedno kaj zapela. Je pa pač nek moj prijatelj, ki je bil tudi glasbenik, vedel, da jaz pojem in da tako kar v redu pojem, ne. In ko so fantje z Video Seksa iskali pevko, je rekel, da on pozna eno lušno mlado. Bistvo je bilo, da je lušna mlada. Ja, lušna mlada. No in potem sem šla na to audicijo od Video Seksa. Prva skladba, ki sem jo dal tam za poslušati in ki sem jo mogla zapet, je bila Video Seks. Pravzaprav nikoli ne bom pozabila trenutka, ko sem jaz bila zima. Rekli so mi, da jaz sem stanovala v enem delu Ljubljane, ki se imenuje Prule, in potem je tak most in da na drugi strani mosta me bosta čakala pač 2 fanta, ne, ki sta iz tega benda. In jaz grem čez ta most in zagledam na drugi strani enega tazga zelo visozga, pa enega zelo mejhenga, tako s kapama, tako čudni tipi, res čudni tipi, tako me je bilo, malo mi je bilo neroden, malo mi je bilo strah, kaj je zdaj to, no in potem smo šli k enemu domov, ki je imel vse aparature in vse, tam so me zaprli v eno sobo, mi dali 100-krat zaposlušati skladbo in se rekel, zdaj pa moš to zapet. In to je bila skladba Video Seks, seveda v hrvaščini, v srbo-hrvaščini. Jaz sem to učila, odpela, bila sem zelo sramežljiva in meni je bilo zelo neroden in šla domov in potem so mi, ne vem, čez par dni javili, da sem jaz ta, ki sem naredila audicijo in da sem sprejeta v bend. Kasneje sem zvedela, ker tudi ko sem si poslušala te posnetke, so bile grozni, grozni, mislim, res prav. Niste bili najbolji, ali? Grozni. Sem bila pa všeč Janezu. Janezu, ja. To je bil ovaj višji, jel? To je bil višji, ja. No, skratka, Janezu sem bila všeč in zato sem bila sprejeta v bend. Ampak mislim, da tudi ni bilo kakšnih zelo drugih opcij, no. Da bi imeli oni jih zdaj, ne vem, 10 pa bi zbirali. Ni bilo. Ali ste završili svojim nižem, jel, da na kraju? Neko vrijeme. Ja, z Istokom sem 10 let pravzaprav skoraj. Sad ja skupaj, gatara, o, evo. Evo Istok. Z Istokom, sve Istok. Kad negdje sam pročitala, naravno pripremi se za naš razgovor, kao nisam ja bila svjesna da sam ja jako lijepa, stalno sam, i tu ja onda naravno uvijek zapamtim, vidimo i zašto, stalno sam vodila bitku sa dijetama. I ja sam mislim, kao, o čem priča ta žena, ja se sjećam savršeno Anje Rupel, onim kostimićima, naravno, to sve je pomno smišljeno. I sad kad gledam slike, onda ipak malo kužim da mi je jasno zakaj malo dijeta. Dobro. Da. Istok je bio fatalan za taj period. Ja, očitno, verjetno. Ja, nekak sva, mislim, bilo je itak normalno, če si zelo velik skupaj, kar mi smo bili skupaj. Janez je bil en obdobje, že mogel iti v vojsko, Istok ni šel v vojsko. Ni bil sposoben. Da, umetniški tip, to se vidi, da. Ja, in sva bila zelo veliko skupaj in se je pač iz nekega prijateljstva razvila potem ljubezen. Kar je bilo zelo prikladno zaradi tega, ker smo takrat veliko potovali, veliko smo nastopali. Kako je Istok stari od vas? Istok je, po mojem, ne vem, 1 leto, 2. Znači, uglavnom bi jako mlad bend, jo? Mlad bend, ja. Sa vrlo provokativnim imenom i provokativnom pjevačicom. Kakve su bile reakcije doma? Pa, oče ni bil najbolj navdušen.
Mislim, sploh ni bil navdušen. Na začetku sem celo malo skrivala, ker pač sem živela z mamo. Tako da mama je seveda vedela. Tudi moja mama je bila pevka v svojih mladih letih, je pela na slovenski popevki. Tako da ona je na nek način razumela to mojo željo. Ta iskorak mladosti, ko je tipičan, jel? Da pač, da je to nekaj, kar moram početi. Je šla celo z mano na prvi koncert v Beograd. Ker prvi koncert, ki smo ga imeli, bil v Beogradu. In se je mama usedla skupaj z nami na vlak in šla. Super jo je bilo sa četvero. Ja, super. Pa ne, moja mama je bila zelo tako odprta, kar se tega tiče. Sad je vrijeme za pjesmu Mama. Mama, moja mama. Ja sam spremila negdje mikrofon. Ja, ba ne. Ne bom. Ne, molim. Ne, sej pojem, pred kratkim sem pravzaprav nastopila z skladbo Moja mama, pa nimam niti benda, niti posnetka, a kapela, lahko mi dva tako skupaj malo zvojeva. Može, ako, ja ne znam riječi, ajmo zajedno ćemo. Ajmo. A res? Ok. Pazimo samo tu. Ja, stopnice, evo, dam jaz roko, vi roko. Ne, ne, ja vam. Ova, znala sam ja da ja moram neke pete, nema veze sad, ajmo vidjeti mi sad, dobro. Moja mama ni prava mama, prave mame se ne spomnim več. Nije že dolgo, ni več na svetu, za njo že dolgo ne jočem več. Kriva je, da se ne spomnim, a vseeno vem, da je bila zelo fajna. Čita še ona ni poznala, zaradi mene še je ta usrani svet. Ona je na štriku končala, brž ko sem prišla na svet. Ona je na štriku končala, oče pa je zbežal svet. Oče pa je zbežal svet, mama, moja mama. Mama, mamica, je. Je, evo, pa sva, ne? Sar dobro, pazimo sad opet. Zdaj, z veliko nižjim glasom, kot... Zbog mene, jel da? Ja, seveda. Zato što ja, evo. Dobro. Sad nek su gledatelji vidjeli kako zgleda taj... Seks simbol 80-ih. Bog me zgledaj ko seks simbol 21. stoljeća. Hvala, hvala. Stvarno. Kaj? Kaj, moramo si popit malo, da. Ja. Da. Bilo je sve smišljeno. Taj luk nevinašceta, djevojčica, jer jeste bili djevojčica. Ja, apsolutno, pri 16 letih. Sploh v tistem času se mi zdi, da zdaj so 16-letnice veliko bolj napredne. Ali u ono vrijeme... Da, mlada djevojčica, zapravo mlada djevojka, hoću reći ne baš djevojčica, pod nazivom video seks, već provokacija, a onda još u tom nekakvom kostimićima i nešto. Ko je smišljao to? To je bio imidž ki ga je pravzaprav, idejni vodja tega imidža je bil Istok, skupaj z člani skupine Laibach. On je takrat tudi eno obdobje igral bobne pri njih, tako da se je veliko družil z njimi. Oni so že takrat, jim je bilo jasno, da je treba pač prodajati neko zgodbo. Paket. Nek paket, da ni samo glasba tista, ki ljudi zanima, ampak da je treba vedno zraven imeti neko štorijo. Laibachi so to zelo dobro počeli. No in potem smo tudi mi to počeli. Da, ok, bili smo pač 16 let stari, provokativno ime smo imeli, jaz nisem bila zadovoljna z imenom, meni je bilo grozljivo pri 16-ih, da bom zdaj nastopala v bendu, ki se imenuje Video Seks. Kaj če baka reče, jel? Kaj bo rekla, ja, babica, pa oče, pa ne vem, sošolci, učitelji v gimnaziji in tako naprej, ker seveda je to asociiralo na nek video in na nek... Seks. Na nešto nedopušteno, ja? Mislim, ja, na nekaj, kar ne, o čemer se ne pogovarja 16-letnica. In smo tudi imeli malo problemov z bendom na začetku okoli tega. Ne vem, smo prišli v Sarajevo in so mislili, da zdaj, ne vem, da bo to nek tak seks šov program. Tako da so celo na začetku... sem imela probleme, so mi tulel, skini se. Vihali so, jel? Ja, vikali so, skini se. Tako da, no, jaz se nisem skinula. Aha. Pa baš sem mislila, pa znam, da. Ampak potem, ko je v bistvu postal
postalo imenik brand, ne, Videosex se ni nihče več ukvarjal s tem vprašanjem, kaj pravzaprav pomeni samo ime. Ne. Ali zapravo je iz Laibacha ekipa, s obzirom na dobru vezu Istoka i Janeza, oni su zapravo sudjelovali u samom izboru imena? Imena, ja, res je. Dejan Knez je predlagal ta imen. Čeprav je obstajala že skladba, ki se je imenovala Videosex in se mu je zdelo, da je to tako fajn, provokativno, da bo zbudil zanimanje. Ne. Drugo ime je bilo pa... Kolo, ne znam. Ko je bi mogla biti? Špela se je izašla. Rafaelo, ne vem. Po onom bombončeku? Ne, ne, takrat še ni bilo tistih bombonov. Ne, seveda ne. Mislim, mogoče so bili v Italiji, ampak v Jugoslaviji ne. Slovenija, Italija. Bili so Kiki. A, Kiki. 550 crtom. Znači, skoro koji u mojosti. 550 crtom. Dobro. To s Laibachom, kad smo već kod njih, hajmo riješiti to, vi ste onda i surađivali, baš vi s njima. Zapravo, jaz u okviru ekipe Videoseksa, ker je takrat sta Janez in Istok delala, snemala, pravzaprav in producirala cel album, Let it bleed, to je, kako se reče, no, no, se vse. Skratka, naredili so priredbo sklad pod Beatlesov in jaz sem pela Across the Universe. I to je bio po nečemu značajan trenutak, apsolutno za cijelo ovo područje, jer se prvi put na MTV-u zapravo emitirao spot s ovih prostora. Ja. Mislim, ne vem, če z teh lahko, da je... Ja, mislim, da da. Od slovenskih izvajalcev sigurno, ja. Da, in nikoli nije zapravo ni vidio ta MTV. Mislim, jaz ne, ampak je pa to potem postalo tako zelo smešen, ker kadarkoli sem imela intervju... To je Across the Universe, jel? Across the Universe. Kadarkoli sem imela intervju na slovenski televiziji ali pa za časopise slovenske kasneje, ko sem imela že, ne vem, recimo 5 solo albumov, so me vedno najavljali kot pevko, prvo slovensko pevko na MTV-u. Oni su se isto jako dobro pripremali. Kažete u jednom trenutku, svugdje smo bili popularni, dobro prihvaćeni, ali nikada nekako, to već je običaj, ne samo u Sloveniji, nego je to i ovdje, ali nikada ne u Sloveniji, nikada ne kod kuće. Zašto mislite da je tako? Kot prvo smo Slovenci tak narod, da vse, kar je domače, ni preveč dobro, ne? Vse, kar pride od zunaj, je... Bolje? Boljše, seveda. Oziroma, sicer, če komu od domačih uspe od zunaj, potem je že malo na višji stopnički. Tako smo pač ljudje narejeni. Prvo to, kot drugo, v Sloveniji glasba nikoli ni bila zelo pomembna stvar. Se mi zdi, da v ostalih jugorepublikah fuzbal pa muska, ne? Se pravi, glasbeniki in sportaši so bili vedno zvezde. Zvezde, da. In jaz sem se, recimo v Sloveniji se nikoli nisem mogla počutiti kot neka zvezda. Ne vem, kamorkoli sem šla, ne vem, sem šla v Beograd, sem šla v Zagreb, Sarajevo, sem se vedno, so mene tretirali tako kot neko zvezdo. Doma pa ne? Ne, doma pa ne, seveda. Je li to bilo neko kažnjavanje zato što niste pjevali isključivo na slovenskom? Ne. Ne, v tistem času ni bilo to nič neobičajnega, če je kdo pel. Tega tržište je bilo malo. Ja, in smo bili tak ena država. Ja, so spraševali, zakaj teksti v srbo-hrvaščini. In smo imeli tudi super odgovor, ker je v glavnem tekste pisal Istok. Istok je... njegov oče je bil vojnolice in so živeli v Zadru zelo, zelo dolg let, on je tam šolo končal in tako, da mu je bil to jezik, ki mu je bil pravzaprav bližji kot slovenščina. In je bilo logično, da je pisal v srbo-hrvaščini tekste. Poleg tega smo tudi nastopali po celi nekdanji Jugoslaviji. Čeprav, jaz se pravzaprav ne strinjam, da so zdaj... da je jezik tako pomemben. Jaz mislim, da je glasba tista, ki te povleče ali pa ne. Ker potem, ko smo izdali ploščo Svet je zopet mlad, kjer so bile izključno priredbe slovenskih popev, so ravno tako v Zagrebu in v Beogradu vsi peli v slovenščini. Mislim,
in prišli na koncert in, in pel, ne vem, Zemlja pleše, sredi zvest, noč in dan se vrti ta svet. Mislim, Zemlja pleše. Zemlja pleše, ja. Da, da. Mislim, tako da jezik sam ni taka barijera. Muzika je univerzalen jezik. Ne? Absolutno. To je bilo desetljeće jedno video seks, je? Ja, ja, desetljeće. Desetljeće ljubavi s istokom. I koliko je to albuma? Četiri ili više? Štiri. Uh-huh. S tem, da zadnji album je nastajal kar nekaj časa in zelo mukotrpno. Takrat je v bistvu, mi smo bili tako kot Jugoslavija. Jugoslavija začela razpadati. Smo tudi mi nekako začeli razpadati. In potem, ko ni več tiste energije, ko se ne čuteš več, pač ne moreš narediti fajn stvari. No. Je li se to razpadalo zato što ste se istok i vi rastajali ili pa, je bilo... Pa, mislim da je bilo vse skupaj povezano. Eno je šlo s drugim. To, da so šla midva narazen, seveda posledično je tudi band zaradi tega trpel. Čeprav smo še nekaj časa skupaj delali, ampak je bilo mučno. Plač, suze pri snemanju, stalno, ja, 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 jaz sem takrat kar precej trpela na snemanjih, tako da potem, ko sem začela solo kariero in sem prišla v studio, mi ni bilo jasno, da je snemanje lahko nekaj, kar je fajn, kar je wow, veselje, super, ja, uh-huh, kar ti da neko zadovoljstvo, ker jaz sem na snemanjih z video seksom, na teh zadnjih, sej uh-huh, na prejšnjih, ne, se kar naprej jokala, tako da bilo je, ni bilo fajn. Za tu solo karijeru je opet neko zaslužen bio ili ste to odlučili sami? Ja, ti moški, ne, če, ne, to so, ja, bil je pravzaprav pobod temu. Jaz sem mislila, da ko se je video seks končal, da se je končala tudi moja glasbena karijera. In se nisem kaj dosto, niti obremenjevala, niti sekirala zaradi tega. Jaz sem takrat začela delati na radiju, nacionalnem radiju, kot spikerica, uh-huh, voditeljica. S krasnim glasom, ne? Svake godine niži. Da, oče to z godinama. Ja, vse je to normalno. Da. Tako da sem pravzaprav mislila, da bo šla moja pot v to smer. Poleg tega sem istočasno tudi začela na televiziji in to na prvi privatni televiziji. To je bil A-kanal, ne? A-kanal. A-kanal. Delati, voditi glasbeno oddajo in me je to nekako čist... Izpunjavalo. Ja, zadostovalo. Pač v glasbi, razen pač, kakor sem pela tako doma. I onda se opet svidite nekome, jel da? ja, in to nekomu, ko sem se mu že enkrat. Ja, in potem je bilo, seveda je bila spet usodna glasba, snemanje skladbe Svobodno sonce. To je bila skladba za band Eight. To je 91. Ja, to je bila 91. Pač vse, takrat so vse republike imele te svoje band Aide. Ja. In ta band Aide je bil... Fatalen. Fatalen, ja. Mm-hmm. Že 21 let je zdaj fatalen. Skratka, tam je potem spet nekako se začela ta zgodba z mojim zdajšnjim sostanovalcem. To mi je jako zgodno, da on nije ni moj prijatelj, nije ni moj partner, nego je moj podstanar. Ne, ja sam u stvari podstanar. Zapravo ja zovem podstanar. Tako nekako. Ja, za Lešem Klinarjem. Čeprav mi da sva že imela u gimnaziji prvi del te zgodbe ljubezenske, ki se je potem nadaljeval v leta 91. In seveda on je tudi glasbenik. Hudiča, ne? Da, ja, da, da. Kaj čem? Sudbina pač je sudbina, ja, da. Ne? To smo rekli na početku. Ja. I što, ja, nagovorio vas je da se bavite, ne, da nastavite? Ne, najprej me je nagovarjal, da sva se dobila na kavi. To je začelo se. In potem, potem, ko sva začela živeti skupaj, se pravi po enem letu, uh-huh, veze. Ja, veze. Sva začela skupaj živeti. On je pač bil v bendu.
me je začel tako malo nagovarjati, da je škoda, da zakaj bi nehala pet, da imam talent, da imam le eno tako zgodovino za sabo glasbeno in da je škoda to, ker da ljudje me poznajo in da bi komod solo nadaljevala. Jaz nisem bila za to. Tako da je rabo kar nekaj časa, da... Užasno vas je zapravo istrošil taj video seks i taj prekid sa tim bendom, jel da? Ja, pravzaprav ja. Verjetno zato, ker sem bila z njimi v teh letih, ko si v bistvu odraščaš in ko si tako, se mi zdi, se nekako oblikuješ in si tudi občutljiv. To so najstniška leta pravzaprav, tam od 16. naprej. In sem nekako odraščala s tem bendom in ko se je ta zgodba končala, se mi je zdel, da se je pač končalo to poglavje mojega življenja in da zdaj je to ad acta in... Da, ali očito ružno, jer mislim čovjek može otići i završiti jedno poglavlje i imati samo lijepe uspomene. Ja, čeprav potem zdaj, ko gledam s to neko časovno distanco, se pravzaprav spomnim bolj lepih stvari. Te tiste ružne potem... Zaboravim. Ja, mislim jih potisneš nekam, ne, v podzavest ali v nek del svojih možganov. In se res spomniš potem lepih stvari. Je bilo pa eno obdobje, ko sem pa... niti nisem hotela govoriti, ker seveda pol vsakič, ko sem že pri solo karieri imela intervjuje in to, vedno so ta video seks se vleče za mano že vsa ta leta. In sem bila kar tako malo... Distanco. Absolutno distanco in tako postala sem kar malo agresivna, če mi je kdo začel o tem video seksu. Da me zdaj pustijo že, da to je bilo, kar je bilo, da to je zdaj pač moja čist neka druga pot. Pravzaprav sem se s tem pomirila šele pred parimi leti, če sem čist iskrena. S tem, da pač ta video seks je del mojega življenja, čeprav včasih, ko pogledam, ne vem, fotografije ali pa poslišam kakšen posnetek, se mi zdi, da je to nekdo drug, da to nisem jaz, da to je neka neznana ženska, neznana oseba, ki je bila popolnoma drugačna, kot sem jaz zdaj. Mislim, in če pogledaš vizualno... Je. In vizualno, in predvsem i glasbeno, jel? In tudi glasbeno, in tudi... Buntovnica. Ne vem, čustveno, kako sem... Ne vem, vse skupaj, no, se mi zdi, da sem bila čist... Da je to ena tuja oseba. Da, ali solo karijerom, 7 albuma ste izdali solo, s njima nikad niste postigli popularnost koju ste imali kao video seks, zar ne? Pravzaprav... Sem, ampak ne v širšem prostoru nekdanje Jugoslavije. V Sloveniji sem pravzaprav večjo popularnost in večje hite imela solo karijero kot z video seksi. Če gledam seveda širši jugoslovanski prostor, je potem to druga zgodba. Ampak za solo karijero nisem niti nameravala, niti nisem imela kakšne posebne želje, da bi... Takrat je itak ta razpad Jugoslavije bil tako, pač vsi smo bili... v nekem svojem, tako je prva svojna še trajala. Mislim, to so bile težke stvari. In potem, ko sem začela solo karijero, nisem imela ambicij, da bi s temi svojimi solo projekti šla, ne vem, Hrvaško. Nastupa to. Ja. Pravzaprav sem imela v Sloveniji zelo hiter, že s prvo skladbo, Lep je dan, ki je bila moja solo skladba, je tako bil totalni pum. Dakle, vi ste napisali tekst, jel? Ja. Tekst Aleš, glasbo, pravzaprav za vseh 7 albumov je Aleš glasbo, jaz tekste. Sve tekstove na svih 7 albumov? Ja. In tekste za druge izvajalce. Sad radite i to, ja? Že nekaj časa, tako da pravzaprav imam po mojem nekih 150 tekstov, ali pa mogoče še več. Za koga sad pišete, recimo, od nekog koga bi mi mogli znati, recimo, a mogli bi znati? Evo, ja čak znam i bend u kojem svira vaš Aleš, Agropop. Agropop, ja, že dolgo ne znam, znam bend Rock Partizani. A, sad to ne znam, ali za Agropop sam ja recimo čula. Zdaj, na zadnje sem delala za slovensko popevko za Dario Švajger. Mogoče za Dario Švajger. Znači, potpuno ipak drugi tip. Drugi tip glazbe, jedna onako lagana, rekla bih. Prava ženska pjesma.
Ja, v glavnem pišem, zelo malo sem delala moških tekstov, tudi, ampak malo rada pišem ženske tekste. In v bistvu... Što je logično, jel? Ja, što je, kar je logično. In zelo mi je tako, zelo mi imponira, če mi kakšna fenica ali pa kakšna deklica, kakšna ženska, žena reče, da se je najdla v mojih tekstih in da kako sem... Pogodila. Ja, kako sem zadela to čustvo. V glavnem so ljubezenska, seveda, pač tema, ki je meni pri srcu. Jaz nekako ne morem pisati o ekologiji ali pa o naravi. O nedostatku novca, o globalnom svijetu, tako dalje. Ali potpuno drugačije od onoga, malo ću se samo kratko vratiti na video seks, jer onda ste ipak bili avangarde u tome što se tamo, recimo u pjesmi Ana, spominjala avangardno, za to vrijeme sigurno... Lezbično, lezbijsko, dakle istospolna ljubav, ne mora biti lezbijska, može biti, jel? Ali u ovom slučaju jest lezbijska u pjesmi Ana. Dakle... Ja, teksti na prvem albumu so bili precej za tisti čas devijantni, ne, detektivska priča o ženski, ki je ubijala moške in rezala roke in jih dajala v hladilnik, ne, potem o lezbični ljubezni, o homoseksualcih, o... Tudi video seks je neka taka voajerska, seksualna fantazija. Kako bih volio, da si tu je o... Dan je tako, to mi je jako bila pjesma. To je Sivi dan, jel da? Ne, to je moderna djevojka. Kako bih volio da si tu... Ne, to je pa kako bih volio da si tu. To je istog. To je to, istog. A dan je tako, to je to. Ja, kako bih volio da si tu, grad je tako velika, ti si iz druge strane. A ti si iz druge strane. Dobro, a moderna djevojka? Moderna djevojka! Od kuhne dimu Sivi dan. Ne, to ne znam. Ne znam već teksta. Ris ne. Koja je to blokada? Ja, grozno. Sve stvari video seksa. Ne, ne, ni res. Res je res. Ne, ne, ni res. Ampak enostavno, nisem nikoli na koncertih kot solo pevka. Jo, se moram malo predstaviti. Tako neudobno se. On ne, jako je udobno. Samo se treba opustiti, osim mene svi smiju, jer bolje izgledaju. Nisam nikoli na koncertih izvajala sklad pod video seksa. Nikoli. Z izjemo moje mame, ki sem jo pela dvakrat. Enkrat, ko je naredil priredbo en rock band. In zdaj pred kratkim. Ko je nacionalni radio praznoval 40 let in je 40 izvajalcev, 40 glasbenikov pel svoje hite iz davnih. A šta ste pjevali 2010. dva dana prije referenduma, kad ste za Jane Zajanšu pjevali ono protiv arbitraže Hrvaške i Slovenije? Koju pjesmu ste tad pjevali? Lijep je dan. Lijep je dan. Hoćete nam sad otpjevati Lijep je dan? Lijep je dan, imam pa celo posnetek s sabo. Dobro, kako ja znam da se to ipak pije. Lijep je dan. Lijep je dan, a nakon toga Lijep je dan. Jesmo mi sad tu arbitražu razriješile nas dvije. Pjevali ste, jeste politički angažirani? Ne. A zašto, kako to da ste onda tam pjevali? Tam su svi pjevali? Ja, pjela sam pravzaprav že za vse stranke in za vse politične opcije. Čisti profesionalac. Ja, pač... Čeprav moram reči, da so stranke najslabši plačniki. Jel da? Ja, katastrofa čista. Kod vas. Trebate doći kod nas, puno bolje plaćaju. Ampak sam zbrala. A kako će znat kako pjevate ako ne otpjevate? Ja pa ne boja Slovenko zeljne. Zašto ne? Ne znaju oni za vaš duet sa Tošom Proeskim. Ja, s Tošom. To je bio krasan duet. To je bio lijep duet. No, to je bil pač tudi tak večji hit. Tudi recimo v Makedoniji sem bila na njegovom koncertu. Je bilo, mislim, on je bil res zvezda tam, no. In bil je tudi zelo simpatičen dečko. Njega mi je žal zelo. Prezgodaj je umrl, mislim, da bi lahko še marsikaj naredil. Ja,
Skladba je bila, to je bil eden mojih redkih duetov, pravzaprav imam do zdaj... Još samo jedan sa Harijem, ja. Mata Harijem. Ja. Hari Mata Hari, ali dobro, ajmo prvo s Tošom, to mi je onak, ja. Baš me... Lijep mi je spot. Ja, u Ljubljani smo snemali. Pravzaprav je to tudi bilo eno tako, mislim, na ključje. Jaz sem takrat pripravljala solo ploščo in ko je Aleš že, ko je delal skladbo, je rekel, da on sliši to kot duet. In sem se, s kom bom zdaj pela duet? Jaz duetov ne maram pet, pa tudi s kom bi pravzaprav pela duet? Z enim fajn, če že s kakšnim fajn pevcem, ne? In potem, ko smo bili na Dallasu, na založbi, došel je Miroslav D. Rus, jel da? I rekao je... Ne. Mal pred tem je bil Eurosong. In jaz sem takrat, pač rekel, dost, če lahko le gledam Eurosong, spremljam. In sem že takrat opazila mladega Makedonca, ki je odlično pel. In sem rekel, up, nov pevc, ki ima... Glas. Moški glas. In potem sem na založbi, ko so mi tam naštevali, pa mogoče bi pa s tem, sem rekel, ti, kaj pa en makedonski je bil, pa oni tako, ja se mi smo pa glih to še projski podpisali z njim, ugovor. Da, on je tu jako mlad, mislim, vidi se, jo? Ja. Na samom početku zapravo. Ja, on je v bistvu takrat, dobro, Makedon je bil že velika zvezda. Je pa takrat v Sloveniji pa nihče ni vedel za njega, kdo to sploh je. No in potem so oni kontaktirali njega, če bi on pač naredil ta duet, on je rekel, da mora slišati glasbo. Midva so se srečala v Portorožu na Melodijah morja in sonca in takrat mu je Aleš predvajal skladbo in mu je bila strašno všeč. In potem smo se tako pač zelo hitro zmenili za snemanje in vem, da takrat je potem založba, se pravi Dallas, pravzaprav Nina Svr je takrat še delala pri njih, Nina je tudi članica Videoseksa, je organizirala en tak novinarski miting v studiju in so prišle novinarke in so vseh meni, ti kdo je to? Kdo je ta f... Ne, on je vse en bil šarmer, zelo prijazen, lep dečko, mlad. V vsakem slučaju faca. In so bile vse čisto navdušene. No, potem je tudi v Sloveniji postal velika zvezda. In je polnil dvorane in tako. Tako da dejansko jaz sem bila... Mislim, vse smo bili vsi zelo šokirani takrat, ko je pač umrl. Sad je glasbena karijera zapravo gotova, osim što pišete tekstove ili... To nikad ne može biti gotovo. Ja, verjetno nikoli ne more biti čist gotovo. Zdaj je to nekje zamrznjeno. Dokad? Ne znam. Ne vem. Ne vem dokdaj. Dokad Luna ne odpleše svoj hip-hop? Ja, ne, sej Luna nima kje. Mislim, ja, seveda, da otrok je tudi... Luna je kćer koja, hvala Bogu, ne pjeva osim u kuponi, jel da? I neće se baviti pjevanjem. Ne, čeprav tako naskrivaj jo slišim, ko poje. In poje zelo fajn. Daš čudno od roditelja. Ima posluh, ampak noče. Sploh ne maram tako, da bi pa jaz, ne vem, jo zdaj poslušala noče. Tudi klavir. Eno leto je, mislim, sem jaz komaj vzdržala, ker to so bile vsakodnevne borbe, da je ona tist klavir njihov. Puhala je, puhala. Ja, no, hip-hop pa jo veseli, plesati jo veseli, ima ritem, mislim, ima smisel za to, za razliko od mene, ga imam dve levi nogi, kar se tiče plesa. Čeprav ona pravi, da bo igralka, pevka in plesavka v Hollywoodu. Aha, dobro, pa sve može. Samo, da mislim, da ne bo tam v zadnjem baru, ki se imenuje Hollywood, ampak da bo res Hollywoodu. Nekdje na Gorenjskem. Ja, recimo. Tako da, ja, Luna je hčerka. Seveda, da je tudi otrok en od faktorjev, da se ti malo spremenijo te neke prioritete v življenju, ne? Vi ste jedna emotivna... Ja, ribica. Ribica, da. Hvala, hvala. Sredi zvez, noć in dan, sa vrtita sve, za nja pleše, tja me zvezda. We'll be right back.
Zemlja piše, Orion.